Lahko žagam z motorko, ker sem bil na tečaju in sem dobil certifikat. Mleko mojih krav lahko prodajam, ker so zdrave in imajo certifikat. Lahko pripravljam škropiva, ker upravljam preverjene sestavine in imam certifikat. Ker sem že uspešno vodil v oratoriji, sem dobil certifikat za oratorijski voditelj. Pridobi ga tudi ti. Verjetno se vsi strinjamo, da je oratorij velik in pomemben projekt. Vsako leto poteka več kot 280 krajih. Pripravlja ga preko 6000 animatorjev s okrog 20000 otrok. Želimo ga narediti še boljšega. S tem namenom uvajamo certifikat oratorijski voditelj. To je potrdilo voditelju, ki si prizadeva kvalitetno voditi animatorsko skupino in oratorij. Podeljuje ga Oratorij Slovenija. S certifikatom želimo povišati kvaliteto oratorijev na način, da bo spodbujal voditelje k udeležbi na usposabljanjih, k njihovi osebni rasti in komunikaciji z Oratorijem Slovenija. Z njim želimo dati liko voditelja večjo težo, saj voditelj ni odgovoren le za izvedbo oratorija kot projekta, temveč bolj za rast animatorjev, ki so mu zaupani v vodstvo. Eden izmed namenov certifikata je tudi ovrednotenje voditeljevega truda in dela za dobro otrok in animatorjev na oratoriju. Hkrati predstavlja potrdilo o njegovem opravljenem usposabljanju in prostovoljnem delu. Pomaga mu pri vstopu na voditeljsko pot in kasneje pri iskanju zaposlitve. Imetniki certifikata pa bodo lahko tudi ceneje kupovali oratorijska gradiva. Za vse, ki ste oratorij že vodili, je pridobitev certifikata nadvse enostavna. Izpolnite le prijavni obrazec na spletni strani oratorij.net in certifikat prevzemite na pomladanskem srečanju animatorjev v vaši škofiji ali na katerem drugem oratorijskem dogodku. A pozor, ta način je možen le do letošnjega poletja. Za vse nove voditelje pa je letos in v prihodnje za pridobitev certifikata potrebna udeležba na usposabljanju Oratorijski voditelj 1, ki se izvaja večkrat letno v različnih škofijah. Ugodnosti, ki jih prinese certifikat, veljajo eno leto, a jih je povsem enostavno obnoviti. Vse, kar morate storiti, je, da se vsaj enkrat letno udeležite oratorijskega dogodka, kot je pomladansko srečanje animatorjev, posvet voditeljev, nadaljevalno usposabljanje za voditelje in podobno. Želimo pa si tudi vaše redne komunikacije z nami in obveščanja o morebitnih spremembah na vašem oratoriju. Certifikat je torej spodbuda, da bi skupaj postajali boljši in kvalitetnejši. V dobro voditeljev, animatorjev in otrok na oratoriju. Certifikat Oratorijski voditelj. Za še boljši oratorij.